nebo poglejte. To je čarovnija. Na tisoče drobnih snežink simfonija. Na vetrčku lebdijo, nežno šepetajo. Plešejo po zraku in se nagajivo hihitajo. Prve snežinke padajo. Skrivnostne kot sanje in mehke kot puh. Jih ujeti ne moreš, saj so sramežljive. Na dlani pustijo le mokre sledi. Prve snežinke padajo. Snežinka veselka. Na svetu sem, da raztrosim veselje vsem ljudem. Ni težko, samo usta na široko odpri tako. Poskusite! V nebo poglejte, to je čarovnija. Na tisoče drobnih snežink simfonija. Na večku lebdijo. Jaz sem snežinka. Nagajilka? Joj, kako rada nagajam. Še posebej tistemu, ki mu to sploh ni. Jaz sem snežinka, žalostinka. Najbolj me razžalosti, kadar vidim žalostne ljudi. In takrat tudi sama postanem žalostna. Jaz sem snežinka prevzetnica. Sem najlepša, najbolj mrzla in najbolj bleščeča snežinka, kar ste jih kdajkoli videli. Kepo kotalimo, ta zaokroglo glavo bo. V nos korenček posadimo, gumbek črni za oko. Mi delamo snežaka na kupu kepe tri. Korenček, gumbi, metla, lonec, dajmo skupaj vsi. Mi delamo snežaka na kupu kepe tri. Kotalimo tribut velik masnežak. Z ugljem gumbe naredimo suknjič, nosi naš junak. Stop!
Na živce mi grejo te otroške pesmice. In dovolj imam te snežne veselice. Oh, po snegu diši. Le kaj se tukaj godi? In mraz mi stiska kosti. Oh. Tak, Snežak, dober dan. Podarjam ti radost in veselja za cel dan. A, veselka. Misliš, da si čudodelka? A povem ti, izgledaš bela kakor zasnežena jelka. Izgini mi pri priči, drugače te odpihnem ali v ritko špiknem. Ha! Kaj je zdaj to? Ha! A ti! A, Snežak? A greva skupaj nagajati tem otrokom? A, nagajivka, draga moja! Nagajanje se na tem svetu obsoja! Izgini mi spred oči, saj nisi ti kraljica te noči! Ha! Kako me jezijo! Tak, Snežak, kaj si pa delal, da si tako razkuštran? Zdi se mi, da so Snežaki bolj uglajeni, gospodje. In ta metla. Lahko bi si omislil kakšno bolj imenitno. Hej, moja metla te prav nič ne briga. Če ne odideš zdaj, bo slišala še kako riga. Ha! Saj to ne moreš verjeti. Ja. Ja. Tak, Snežak, nekam žalosten izgledaš. Pridi, potočevo skupaj kakšno solzico in takoj bo vse lažje. Jaz, da sem žalosten? Ha! Kaj pa tebi jasno ni? Meni tega poslušati treba ni. Izgini s temi solzami drugam. Jaz bom tukaj raje sam. Ah, ja. Ha! Ha! Odlična! Ha! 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 Odlično se počutim. Zabavno je skakati po snegu.
so se mi dele te snežinke prave trape. A zdaj, ko sem ostal brez sape, sem ugotovil, da sem ga fino polomil. Mogoče bi jih lahko pa nazaj poklical, ampak bojim se, da me bo kdo krcal. Nič, izgubiti nimam kaj, le ščep poguma in zdaj. Še en problemček se je pojavil, ne vem, kako na jih najavim. A si je morda kdo zapomnil, kako ime ime? Kako? Žalostinka, žalostinka, res je bila. Katera še? Nagajivka, res, žalostinka, nagajivka. Katera še, katera? Veselka, res, veselka, žalostinka, nagajivka. Veselka, še ena. Prevzetnica! Pa saj, to ni res. Prav vse ste se spomnili. O, vidim, da vam gre dobro. A mi boste pomagali, otroci? Da jih pokličem nazaj, zelo jih pogrešam. Dobro. Ko bom rekel 3-4 zdaj, bomo najprej poklicali Snežinko, Veselko. Zmenjeno? Dajmo. 3, 4. Zdaj. Veselka! Nikjer je še ni. Še enkrat moramo poklicati. Dajmo. 3, 4. Zdaj. Veselka! Tako, tako, to je gotovo, slišala, gotovo. O, prihaja. O, veselka moja draga. Lepo, da si prišla. Zelo sem srečen, da si tu. Eno smo že poklicali. Drugo, katero bi zdaj poklical? Nagajivko, pa pokličimo na nagajivko. Na 3, 4 zdaj. Gremo. 3, 4, zdaj, nagajivka! A ti nagajivka se mi skriva, pokličimo jo še enkrat. 3, 4, zdaj, nagajivka! A kje hodi ta nagajivka? A jo že vidite? Ja! Kje pa je? Kje? Ja, kje je za mano? Alejo, alejo, nagajivka. O, nagajivka, lepo, da si prišla. Joj, otroci, hvala, zelo dobro nam gre. Nadaljujmo s tretjo. Tretja je bila... Žalostinka, žalostinka, pokličimo jo, gotovo jo, kak je v kakšnem kotu. Dajmo 3, 4, zdaj, žalostinka! A mislite, da se nas boji? Dajmo tako z nežnim glaskom, ampak zelo na glas. 3, 4, zdaj, žalostinka! Prihaja. O, pridi, žalostinka, pridi, posodim ti svojo ramo, kar zjoči se. O, prijateljica ljuba, lepo, da si prišla. Bravo, bravo, kako sem vesel, kako sem navdušen, samo še ena nam je ostala. Katera že? Prevzetnica. Gremo na 3, 4. 3, 4. Zdaj. Prevzetnica.
Nije. Še enkrat, še enkrat. Ta je prevzetna. Dajmo, še enkrat. Tri, štiri. Zdaj. Prevzetnica. Že gre? O, prevzetnica. Lepo, da si prišla. Zelo sem počaščen. Pridi. Pridite, snežinke. Oprostite mi, snežinke moje ljube. Zdaj povem vam prave snežne obljube. Končno sem spoznal, da brez vas tudi jaz ne bi nastal. Nikoli več ne bom nasramen, ker se srce lahko spremeni mi v kamen. Raje se zdaj objemimo in ta srečen konec proslavimo. Pridite, pridite. O, kako sem jaz zdaj srečen. Kaj? Kaj? Nikaj slišim. Gotovo je Božiček. Prihaja Božiček, Božiček. To ni Božiček. Božiček je že zdavnaj opravil svoje delo in razdelil vsa darila. Verjetno zdaj počiva že daleč tam na severu. Saj vemo, da se vsi radi sankate pa smučate, pa kepate. Ampak zdaj je pa že čas, da rečemo zimi nasvidenje. Saj smo tu. Norčave, maškare, nasvidenje. Tra-la-la, tra-la-la, je vesela maškara. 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 Skači, pleši, vriskaj na vas glas. Za maškaro je pust najlepši čas. Pustna šema skače in nori. Se pustni kroho glasno veseli. Tra-la-la, tra-la-la, je vesela maškara. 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 Maska pustne šeme nam pove, kaj v resnici si želi srce. Biti dober, srečen in vesel. Vsak najraje bi v svet objel. Tra-la-la, tra-la-la, je vesela maškara. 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 Pusta drugi dan pokopljemo. Se naprej brez njega smejemo. Saj ko mine leto dni, pust se zopet z nami veseli. Tra-la-la, tra-la-la, je vesela maškara. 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 Tra-la-la, tra-la-la, hey, je vesela maškara. Tra-la-la, tra-la-la, je vesela maškara. Tra-la-la, tra-la-la, je vesela maškara. Tra-la-la, tra-la-la, je vesela maškara. Šepetajo, plešejo po zraku in se nagajivo hihajo.